Zmaga na večnem derbiju je ušla v sodniškem podaljšku. 2-2 v Ljubljani pomeni, da razlika na lestvici ostaja 7 točk. Vodstvo 2-0 ni bilo dovolj, tudi zaradi nekaterih sodniških odločitev na škodo prvakov v nekaterih prelomnih trenutkih. V sicer zanimivem derbiju je sodnik Drečnik s kriterijem razvnemal strasti. Začelo se je z vodstvom v 7. minuti, ko je Vršič natančno podal predgol, Grega Bajde pa potrdil top formo. Prva grožnja domačinov 5 minut kasneje z nenatančnim strelom Hentija. V 20. minuti je bil v priložnosti Stojanović. Prvič so njegov strel domačini blokirali pred golom. Drugič pa ni bilo rešitve. Čudovit projektil mladega reprezentanta za 2-0. I mislim da cijeli slovenski nogomet, svi ljudi koji učestvuju u stvaranju tog nogometa mogu večeras biti ponosni, jer uz ovakvu jednu kulisu i uz ovakvu kvalitetu nogometa mislim da, kažem, slovenski nogomet može biti ponosan, može stati uz bok, neću sad reći uz ove vrhunske lige petice, ali uz visoko rangirane evropske lige. Nekaj minut kasneje je znižanje rezultata. Najprej prodor Hentija je zaustavil Handanović. Prvi gol domačinov pa po kotu. Žoga je po vmesnem podaljšanju končala na nogi Šporarju, ki je potrdil sloves prvega strelca. V 35. minuti sporna situacija, ko sta Vršič in Mendy izmenjala dvojno podajo, ob zaključku pa je Mitrović zadel Vršiča po nogi, brez kazenskega strela, žoga mimo gola. Do konca polčasa še poskus domačinov, fink je bil nenatančen. Uvod v drugi del je pripadal domačinom, ki so najprej zapretili prek Zajca. Na drugi strani podaja Stojanovića, Mendy pa iz mrtvega kota v zunanji del mreže. Naslednji je bil nevaren Alves, s prostega strela je zadel vratnico, žoga se je na golovi črti odkotalila v gol-out. Sledil je prelomen trenutek tekme, ko je Stojanović Hentiju izbil žogo, zato pa prejel drugi rumeni karton. Z igralcem manj so prvaki bili spet nevarni v 73. minuti. Ibrahim je podal s prostega strela Mendyjev poskus, z glavo pa je zaustavila prečka. Na drugi strani poskus Kronavetra mimo gola, ob strelu Zajca pa še ena obramba Handanovića. V 92. minuti pa vendarle mariborski vratar brez moči. Ob izbiti žogi je še drugič neoviran stal Šporar in poskrbel za izenačenje. Jaz osebno sem bil siguren, da lahko zdržimo oziroma da bomo dali še enega, če bi sodnik se držal teh kriterijev, kot je imel penala, kot je bil nad Vršičem, jaz ne vem. Jaz osebno še kaj takega nisem šel skozi, da sem naredil 15-letni karieri, ker je bil to vedno rdeč karton v penalu. Na taki tekmi se take stvari enostavno ne more zgoditi.
časa za žalovanje za izgubljenima točkama ni veliko. Že v sredo v Ljudskem vrtu nov obračun vrha lestvice. Tokrat Maribor Gorica 17:30.